Servus, veš da prvi letošnji sek moram iskoristiti, ne? Stari, kaj če bi spekel nekaj legendarnega, svinsko dobrega? Pa ti veš, da so v snegu najboljši pogoji za peč. Zakaj? Kaj če ti kaj na tla pade, ni prašno. Ne res mislim, ne mi po zimi grilo skrit, ne? To je tako, da se poleti ne bi sankali. In v čas zimi beli bomo danes naredili svinsko dober burger. Takega pravega moškega, malo pijanskega. Ne vem, špricer botni. Tak, zavolj gremo omako. Tri žlice majoneze, eno žlico kečapa, eno malo žličko sladke paprike, eno malo žličko čebule v prahu, pa malo orčester omake. Zdaj, ker delamo ruski dressing, ne? Ja, še nisem videl Rusa jokat. Valjda malo čili omake. Da probamo, kaj sem naredil. Woohoo! Kaj si ti spomniš, kak je bil oni Ivan Drago v Rokiju? Pa ne od čokolina. Taki čili že za zajtrk jejo. Adrian! Zdaj pa je cajt za zvezdo večera. Frontmana, vokalista. Onega, ko vse babe dobi. Cajt je, da naredimo burger. Zdaj bom pečenico. Pa je prerezal. Pa lepo meseka ven. Zdaj pa z tega burger naredil. Ti ne boš priden, boš po nagi ritki dobo. Ti. Poreden burger. Zdaj ga navihanca, le kako živa. Zdravim, bom pa na žar vrgo še dve rezini slanine. Zdaj imaš pa glih cajta za en špricaček. Tak, zdaj pa gor dal še rezino ementalera. Pa pusti, da se sir lepo stopi. Sir pa meso morata postati eno. Ko DiCaprio pa Winslet na Titaniku. Near, far, wherever you are. Zdaj, kak se je sir lepo stopil. Tak, zdaj pa še štručke malo pogrejem na žaru. Veš, kaj pravi stara slovenska modrost? Bolj, ko sneži, lepše gori. Zdaj pa je čas, da se stavimo burger. Vzami kruh. Gor daj meso, slanino, pa kislo zelje, pa na vrh še ruski dressing. Pa zimsko kapamo, dajmo gor. If that ain't food porn. Malo pekoče, kislo, svetovno. Res je svinsko dober. Kaj ti bo najtežje se spomni, vedno lahko nekaj vržemo nazad.